I don't need your photograph to keep by my bed. Your picture is always in my head. I don't need your portrait, dear, to call you to mind. For sleeping or waking, dear, I find the very thought of you and I forget to do the little ordinary things that everyone ought to do. I'm happy as a queen and foolish, though it may seem to me that's everything. The mere idea of you, the longing I hear for you, you never know how slow the moments go till I'm near to you. I see your face in every flower. Your eyes and stars above, it's just the thought of you, the very thought of you, my prestrašila in me takoj zavrnila. Hiša je velika in prostora je dovolj. Imela bi svojo zelo lepo in udobno sobo. Imamo tudi klavir. Lahko bi vadila, kolikor bi hotela. Ali ne bi bilo dobro, če bi se za nekaj tednov umaknila iz hotela? Ljuba mama obljubi, da boš prišla. Razvajali te bomo. Dolgo se nisva videli. Kako lepo je. In kakšen lep razgled. Strašno sem utrujena. Križ me boli. Cele dneve sem sedela v Leonardovi posteli. Na vsaki dve uri je dobival injekcije proti bolečinom. Vročina je vdirala skozi odprto okno. Ko je sonce zašlo, sem odprla okno. Slabo mi je bilo zaradi smradu v bolnišnici. Leonardo je rekel, naj grem na hodnik. Poklicajo nočno sestro. Ko je prišla iz njegove sobe, mi je rekla, da je umrl. Os
18 let sva bila prijatelja in nikoli si nisva rekla niti ene grde besede. Vedel je, da je nasmrpolan, a ni nikoli omenil bolezni. Bil je prijazen in pozoren, veselil se je mojih uspehov. Nekega dne mi je dolgo gledal, se nasmejal in rekel, drugo leto tak čas me ne bo več, ampak vedno bom s teboj. Vedno bom mislil nate. Lepo je to povedal. Rad je bil malce dramatičen. Včasih ga tako zelo pogrežam. Ampak ne smem se pokopati. Sem se zelo spremenila, odkar se nisva videli. Ista si, vedno si ista. Barvam si lase, veš. Leonardo ni trpel mojih sivih las. Zakaj jočeš? A sem kaj takega rekla? Ne, joka bom se reče, ker te spet vidi. Oj. Ti, objemala se tako, kot takrat, ko si bila še majhna. No, samo o sebi govorim. Ti kaj povej. Kako si? Dobro. Lepo. A niste tukaj preveč na samem? Ne, veliko dela imam. V cerkvi ga morgle. Prejšnji teden sem imela cel večerni koncert, bili so navdušeni. A boš tudi meni kaj zaigrala? Imela sem 5 velikih koncertov, vsak večer je prišlo okoli 3000 ljudi. Igrala sem in jim predavala. Neznanski uspeh, ampak zelo, zelo utrudljivo. Mama, moram ti povedati, da... Helena je tukaj. Lahko bi mi vsaj omenila v pismu. Ma mama, če bi vedela, da je tukaj, ne bi prišla. Seveda bi prišla. Ne, ne bi. V enem od pisem sem ti napisala, da sem jo vzela k sebi. Nisem dobila tega pisma. Mogoče se ti ga ni dala prebrati. Ali ni to popolnoma neupravičena obtožba? Oprosti, mama. Nimam oči, da bi jo videla, ne danes. Pred kratkim je umrl Leonardo, zdaj pa še srečanje s Heleno. Ne morem. V sanatoriju ji je bilo lepo. Mama, hotela sem jo vzeti k sebi, tako imam tudi jaz koga, da lahko skrbim zanj. A se je stanje poslabšalo? Pojdiva jo pogledati. Si prepričana? Imam izbiro. Težko je z ljudmi, ki se ne zavedajo svojih resničnih namenov. Misliš ti name? Razumi, kakor hočeš. Že 20 let nisem imela gripe. Jo, kako lepo. In kakšen lep razgled. Prav tak, kot iz moje sobe. Helena bi rada, da objameš njeno glavo in jo pogledaš. A je tako dobro? Eva te je vzela k sebi. Sploh nisem vedela. Ampak to je tako lepo od nje. Mislila sem, da si v sanatoriju. Hotela sem te obiskati, preden bi odšla od tod. Ampak tako je še bolje. Vsak dan sva lahko skupaj. Te boli? Kako lepe lase imaš. Kaj je rekla? Da si najbrž utrujena in da se ne trudi preveč. Rekla je, mama je tako prijazna. Thank you.
Kako neumno se počutim, vest me teče še vedno. Veselila sem se tega obiska, kaj sem pa sploh pričakovala. Kakšen obraz je naredila, ko sem je povedala, da je Helena tu. Uspela se celo nasmehniti kljub grozi in strahu. Ko je stala pred njenimi vrati, je spominjala na igralko tik pred nastopom. Prestrašena, a zbrana. Predstava je bila vrhunska. Pa zakaj je sploh prišla? Kaj je pričakovala od srečanja po toliko leti? Oh, kaj sem pričakovala jaz? Ali človek res nikoli ne neha upati? Ne smem jokati, nima smisla. Objela sem njen obraz in začutila, tako ji trzajo vratne mišice. Neki pisatelj, pozabila sem njegovo ime, pravi, težka žalost nas objame, kada dopremo vrata otroške sobe. Še zdavnaj smo namreč pozabili, da vrata otroške sobe sploh ne obstajajo več. Skrajšala bom obisk. Ostala bom samo 4 dni. Kako grozno mi je tukaj. Včasih se sprašujem, zakaj jo muči nespečnost in mislim, da zdaj vem. Če bi ta ženska spala toliko ur, kot vsi normalni ljudje, bi svoje energije uničila svet. Narava z nespečnostjo enostavno uravnava njeno moč, tako jo vsi okoli njej sploh lahko še prenašamo. Oblekla bom rdečo obleko iz zlobe. Po Leonardovi smrti gotovo pričakuje, da bom prišla na večerjo kot kakšna starka. Točno vem, kako se bo nocoj oblekla. V elegantno večerno obleko. Obenem pa bo igrala osamljeno in žalostno vdovo. Zakaj le se jezim? Saj so vsi tako prijazni. Eva ima krasnega moža. Ta siva miš je lahko vesela. Kako lepa obleka, mama. Misliš, da mi pristoji? Ja. Kako sem srečna. Čisto po nepotrebnem sem se razburjala. Opazila sem, da igraš Chopinove preludije. Daj zaigraj mi kaj. Pa mama, ne zdaj. Eva, ne bodi otročja. Prav vesela bom, če boš kaj zaigrala. Pa mama, motim se in res nimam prave tehnike. Zaigraj. Vse, kar lahko rečeš. Kaj pa, če bi zaigrala? Še kaj zdaj, ko nama je tako lepo? Mama, prosim, povej, kaj je bilo narobe. Nič. Očitno je, da ti ni bilo všeč. Glasbo pač vsak razume na svoj način. No, prosim, povej, kako jo razumeš. Pa zakaj se jeziš? Je žalostna sem, ker si ti ne da niti razložiti, kaj si misliš o mojem igranju. No, če odmislimo tehniko, ki pravzaprav sploh ni bila tako slaba, pomembno je, da razumeš glasbo, da jo dojameš. Chopin je bil čustven človek, ampak nikoli sladkoben. Velika razlika je med občutljivostjo in sentimentalnostjo. To je preludij o prikriti bolečini, ne pa o sanjarjenju. Biti moraš mirna, jasna, občutljiva. Poslušaj samo te prve takte. Boli.
ampak on tega ne pokaže. Potem pa kar naenkrat vstopi rahlo olajšanje, ki takoj mine in ostane samo še bolečina. Niti večja, niti manjša, kakor prej. Vse ima pod nadzorom. Chopin je bil zelo ponosen, sarkastičen, ognjevit, zelo možat. Ni bil cmeral. Preludi moraš igrati z močjo. Ne smete biti strah. To je napor, sila, moč. Poslušaj zdaj. Žalostna Eva. Saj nisem, mama. Že leta igram te grozne preludije, pa še vedno obstajajo skrivnosti, ki jih ne razumem. Ko sem bila otrok, sem te tako občudovala. Kasneje pa sem bila prav utrujena v tebi in v tvojega klavirja. Spet te začenjam oboževati, ampak na drug način. Še vedno je upanje. Uspavalne tablete moram vzeti. Kakšna tišina. In kakšen mir. Samo kapljice držijo po strehi. Imaš vse, kar potrebuješ, mama? Čudovito je. Sladki domači piškotki, mineralna voda, dve kriminalki, priveza za očiček in za ušesa. Odeja? Blazinica? Da. Daj poskusiš švicarsko čokolado. Lahko vzameš dva koščka. Ja, male čokolade. Ko si bilo otrok, si jo oboževala. Ne, jaz, Helena. Še bolje, bom pa sama vse pojedla. Dobrega moža imaš? Ja, moj najboljši prijatelj je. Ne vem, kakšno bi bilo moje življenje brez njega. Rekl mi je, da ga ne ljubiš. To ti je rekel? Ja. Začudena sem. A je to skrivnost? Ti ni všeč, da sem je izpovedal? Mama, če te kaj zanima, vprašaj mene, odgovorila ti bom, kolikor se da iskreno, prav? Ampak o tebi sva govorila z največjo ljubeznijo. Zakaj nikoli ne moreš pustiti ljudi pri miru? Predolgo sem te puščala na mir. Ja, prav imaš. Daj, objemi me in mi reci, da nisi več jezda na svojo obogo, mamo. Ja, pa nisem jezna. Rada te imam. Jaz tebe tudi. Po Leonardovi smrti sem tako osamljena, saj razumeš. Zavidam vama. Ni lahko vedno biti sam. Zavidam vam. Glej, tole je napisal nek prijatelj, ki ga dobro pozna. Ja. Malce nor. Všem sem obila. No, mama, povej, kdaj bi dala svoj zajtrk. Nikar se preveč ne trudi. Ja,
Razvajala te bom. Močna kava, toplo mleko, dva kosa črnega kruha s sirom in kos prevečenca z medom. In kozarec jabolčnega soka. Ja, pozabila sem na sok. Lahko noč. Mama, lahko noč. Najprej se bom malo pozabavala z računi. Seveda, vložiti moram Leonardov denar. Tudi hiša je veliko vredna. Joj, vse si mi naprtil. 3 milijone. Vse je zapustil meni. Ampak tudi jaz imam prihranke skupaj 5 milijonov. Jo, kaj bom s toliko denarja? Viktorju in Evi bom kupila nov avto. Njuna podrtija je smrtno nevarna. Razveselila se boste jaz pa tudi. Rdeči cvet svoje nedolžnosti mu je ponudila brez besed in dostojanstveno. Sprejel ga je brez zanosa. Pa, da pisatelj je kreten. Kakšna neumnost. Čeprav je čisto malo manjkalo, da se ni zaradi mene ubil. Kaj pa, če bi si jaz kupila nov avto in bi njima dala svoj stari Mercedes? Lenila sem se. Jutri se moram resno lotiti Mozarta. Polenila sem se in zato ni opravičila. Jaz te ljubim. Ni res, mama. A se ne spomniš, da sem prekinila svojo kariero zato, da bi bila lahko doma s teboj in očeha? A se ne spomniš, da si jo prekinila samo zato, ker te je bolela hrbtenica in nisi mogla več vaditi cele dneve? Ali se ne spomniš, mama? Ne vem, ali je bilo bolj grozno takrat, kada si bila doma in igrala mamo in ženo, ali takrat, ko si bila na turnejah. Bolj, ko razmišljam, bolj mi postaje jasno, da si ti meni in očetu povzročila pekel. Mala moja Eva, to ni res. Tvoj oče in jaz sva bila zelo srečna. Ljubil me je in vse mi naredila zame. Varala si ga. Nisem. Do njega sem bila vedno iskrena. Res je sicer, da sem se vmes tako nesrečno zaljubila in za 8 mesecev pobegnila v tujino, ampak ali misliš, da mi je bilo lahko? Mama, takrat sem jaz bila vsak večer sama z očetom. Jaz sem ga to ležila in mu govorila, da ga kljub vsemu še vedno ljubiš in da se boš vrnila. Jaz sem bila tista, ki sem mu na glas brala tvoj dolga pisma polna ljubezni. Kot dva idiota smo sedeli ob večerih in jih na glas prebrala po 2-krat, 3-krat. Mislila sva, da si najbolj čudovit človek na svetu. Eva, ti me sovražiš. Ne vem.
sem se veselila, da boš prišla sem. Ne vem, kaj sem si predstavljala, zmedena sem. Mislila sem, da bom zdaj lahko končno jasno videla tebe in sebe. Zaprla si se v sobo in vadila, nihče te ni smel motiti. Kolikokrat sem se potiho splazila v sobo, da bi videla, ali sploh obstajaš, mama. Če sem te kaj vprašala, nisi odgovorila. Bila si tako elegantna in želela sem si, da bi bila taka kot ti. Bila pa sem grda. Imela sem velike kravje oči in prevelika usta. Sama sebi sem se zdela udurna. Zvedaj, kada sem na hodniku prostovnicami videla tvoje predlage, sem molila in se prosila Boga, naj ti ne dovoli voditi. Objemala si me, me poljubljala, čudovita si, dišala. In potem te ni bilo več. Jaz pa sem mislila, da se mi bo srce ustavilo. Kada so mi povedali, da prihajaš na obisk, sem zaradi vznemirjenosti dobila vročino. Strah mi je bilo, da bom zbolela, ker sem vedela, da se bojiš polnih ljudi. Ko si prišla, sem bila tako vesela, da sem te samo gledala, nisem mogla govoriti. Pa si postala nestrpna. Moja mala Evica ni vesela, da je njena mama prišla domov. Zardevala sem in se potila, nisem mogla govoriti. Postala sem brez besed. Ti si v naši hiši vedno požrla vse besede. Pa pretiravaš. Mama, tako rada sem ti imela. Vendar nisem verjela tvojim besedam. Niso bile enake kot tvoj pogled. Tako lep glas imaš, mama, ko sem bila otrok, se po njemu strepetala. Vendar mi je postalo jasno, da nikoli ne misliš tega, kar mi zrečeš. Ko si očeto najbolj sovražila, si mu vedno rekla, moj najdražji prijatelj. Ko si se me naveličala, si mi rekla, moja najljubša deklica. Kaj naj rečem? Ja. Brani se, na primer. Ima sploh smisel. Mama, kako naj jaz vem? Očitaš mi, da sem odhajala in očitaš mi, da sem ostajala doma. Nikoli nisi razumela, da je bilo moje življenje takrat prkav. Imela sem slabe koncerte in mislila sem, da vse skupaj nima nobenega smisla več. Vedno me je pekla vest, kadar sem bila daleč stran od tebe in očeta. Spomnim se enega svojih najboljših koncertov. Publika je vstala in aplauza ni in ni bilo konec. Oblečena sem bila v preprosto rdečo poletno obleko. Takrat sem imela dolge zlate lase vse do bokov. Po večerji sem odšla v hotel. Nisem mogla zaspati. Poklicala sem tvojega očeta in mu povedala, da bom prekinila s turnejo. Prišla bom domov in bomo prava družina. Bil je presrečen. In tisto poletje, kaj ne, da smo bili tako zelo srečni. Ne, nismo, mama. Ja, ampak takrat si rekla, da še nikoli nisi bila tako srečna. Ja, nisem hotela, da bi bila žalostna. A kaj sem naredila na robe? Mama, imela sem 14 let. Ti pa si vso svojo energijo usmerila name. Ker sem imela slabo drzo, si se zamislila posebno telovadbo. Ker si mislila, da imam predolge lase, si mi jih ustrigla. Nisi mi pustila, da nosim hlače, le krila, ki mi nikoli niso prestajala. Morala sem brati knjige, ki jih nikoli nisem razumela in se potem o njih pogovarjati s tabo. Razlagala si mi, mi predavala, jaz pa nisem nič razumela, nič. Dala si mi vedeti, da na mene ni niti mi metra kol, ki bi lahko kdo ljubil. Govorila sem to, kar si hotela. Ponavljala sem tvoje kretnje, tvoje stavke. Tudi ko sem bila sama, sem se bala biti jaz. Sovražila sem vse, kar je bilo moje. Kakšna grozna mama si bila. Tak
Takrat nisem razumela, da te v resnici sovražim. Verjela sem, da se imava radi. Hotela sem jokati, pa nisem mogla. Poskušala sem kričati, pa mi je zmakalo glasu. Strah me je bilo, da se mi je zmešalo. In potem sem se zaljubila. Ne bi mogla preživeti z otrokom. Mama, stara sem bila 18 let, bi se že kako znašla. Tako sva si želela tistega otroka. Zastrupila si najino ljubezen. Ni res. Ravno obratno. Ves čas sem govorila očetu, potrpiva še malo. Počakajva. Ti pa si bila slepa in nisi dojela, da je tvoj ljubimec kreten. Pa mama, vedno misliš, da vse veš. A zbolj veš, o čem govoriš? A si kdaj imela rada še koga drugega razen sebe? Če bi si zares želela otroka, ti jaz tega ne bi mogla prepričiti. Pa kaj sem lahko storila drugega? Bila sem negotova, potrebovala sem pomoč. Saj sem ti poskušala pomagati. Bila sem prepričana. Grozno je, da toliko let nosiš v sebi tako veliko sovraštvo. Zakaj mi nisi nič razložila? Zato, ker nikoli ne poslušaš, mama. Ti si čustveni invalid. Tako razumno imaš rada samo sebe. Govoriš o mojem sovraštvu, ampak tvoje ni nič manjše. Bila sem otrok. Čudljiv, poln ljubezni, privezala si me nase, ker si potrebovala mojo ljubezen. Ljudje, kot si ti, ste smrtno nevarni. Morali bi vas zapreti, vas onesposobiti. Mama in hči, kakšna strašna kombinacija občuti. Zmešnjava in zmeda in vse se dogaja v imenu ljubezni. Hči mora naslediti materine rane. Hči mora preživeti in doživeti materine neuspehe. Materina nesreča mora postati tudi hčerkina nesreča. Da pokovina nikoli ne bi bila prerezana. Ali ni tako, mama? Ali je hčerkina nesreča materina zmaga? Ali je moja žalost? Tvoja skrivna radost. Se spominjam svojega otroštva. Mama in oče se mi nikoli nista dotaknila. Nič nista vedela o ljubezni, nežnosti in dotiku. Samo s pomočjo glasbe sem lahko izrazila svoja čustva. Včasih, kadar po noči ležim budna, se sprašujem, ali sem sploh živela. Se vsi tako počutijo, ali so nekateri drugi ljudje bolj nadarjeni za bivanje s soljudmi. Nikoli nisem zares odrasla.
Obraz in telo sta se mi postarala. Imam spomine, izkušnje. Ampak v bistvu se niti rodila še nisem. Včasih si želim spomniti materinega obraza, ampak ga ne vidim. Niti tvojega obraza se ne moram spomniti, niti Heleninega, Leonardovega. Leonardo mi je nekoč dejal, pozabila sem. Občutek za stvarnost je dar, ki ni dan mnogim ljudem. Mogoče je to edina sreča. A ti razumeš, kaj je hotel povedati? Ja. Kako je to čudno. Vedno sem se te bala. Želela sem si, da me objameš, da me potolažiš. Čutila sem, da me imaš rada. Hotela sem te ljubiti tudi jaz, pa nisem mogla. Strah me je bilo, da vedno nekaj zahtevaš od mene. Nisem hotela biti tvoja mama. Bila sem prav tako nemočna, kakor ti. Eva, o čem razmišljaš? Leonardo in Helen. Pa se sta se komaj poznala. Skupaj smo bili samo enkrat za Božič. Takrat si odšla po 3 dni. Imela sem nastop. Mogoče sem res prej odpotovala. Vreme je bilo grozno. Leonardo je bil žalosten. Tudi ti nisi bila prav nič dobre volje. Se kaj me zdaj spominjaš na tisti grozni Božič? Z Leonardo sta prišla v četrtek in preživeli smo čudovit večer. Helena takrat ni bila še tako bolna in je bila tistega večera dobre volje. Tako kot Leonardo. Takrat se je Helena zaljubila na. Naslednji dan mi je priznala, da mi je Leonardo poljubil. Zvečer so prišli gostje, Leonardo je bil pijan in je igral Bachove suite. Helena ga je gledala in uživala, ti in jaz se odšli na sprehod in jo pustili samo. Ko so se vrnili v sobo, sta se delala natančno tako, kot takrat, ko so jo zapustili. Ušla si spat in ko sem Leonardo spremljal do majne spalnice, je obstal pred vrati, se obrnil k meni ter mi rekel, spoda je metul, skrili tolče po oknu. Ko sem se vrnila v dnevno sobo in Helena sedela za mizo, popolnoma mirna. Niti sledu ni bilo več v njeni bolezni. Nikoli ne bom pozabila njenega obraza, mama. Ne bom ga pozabila. Naslednji dan si odpotovala, 4 dni prezgodaj. Smo se poslavljali, si na ves glas dejala. Leonardo sem se prosila, naj se nekaj časa ostane, vidim, da je to Heleni všeč, si se nasmejala. Leonardo bil vznemirjen. Na božični večer je šel na dolg sprehod, ko se je vrnil in Heleni rekel, da bo odšel, ampak da se boste spet kmalo videla. Zvečer je odpotoval. Po noči me je zbudil Helenin jok. Nisem mogla več premakniti. V petek zjutraj sem poklicala rešilca. Sem jaz kriva za njeno bolezen. Mislim, da si. Saj nisi resna. Ves čas si nas zapuščala. Ko pa je resno zbolela, si jo poslala v sanatorij. To ni res. Kaj ni res? Mama, če imaš kak dokaz, ki priča, da to ni res, mi ga povej. Mama, poglej me. Ni izgovoru. Samo ena resnica obstaja in ena laž. Ne moreš za vse kriviti mene. Vedno iščeš izgovore. Razumeti moraš, da tudi ti nosiš krivdo, kot vsi drugi.
bil krivdo. Mi boš lahko kdaj odpustila moje napake. Poskušala se bom spremeniti, ti me nauči. Pogovarjaj se z mano, govori mi. Nimam dovolj moči in tvoje sovraštvo je tako veliko. Nisem razumela. Bila sem sebična, otročja. Daj, objemi me, prosim. Vse dotakni se me. Pomagaj mi. For ob meni. Sama ne bi zmogla. Kakšen šok. Čisto nepričakovano sem našla svojo Heleno bolj bolno kot kdajkoli prej. Zakaj ne more umreti? Misliš, da sem kruta, ko tako govorim? Ne zaspiše. Kritiki pišejo, da sem tako čustvena glasbenica. Schumannovega koncerta nihče ne zaigra tako toplo, kot ona pravijo. Brahmsovih sonat tudi ne. Nisem sebična. Ali misliš, da sem? Glej, po hišah se prižigajo luči. Mama kuha, otroci pišejo svoje domače naloge. Tako izključena sem iz tega vsakdanjega sveta in tako hrepenim po domu. Ko pa pridem domov, pravzaprav dojamem, da hrepenim po nečem drugem. Kaj bi brez tebe? Ali pa ti brez mene? We may never meet again.
Maha je. Še. Draga mama, vem, naredila sem napako. Pričakala sem te z zahtevami namesto nežnosti. Utrudila sem te s prastarim sovraštvom, ki se je zdaj porazgubilo. Naredila sem napako, oprosti mi, prosim te. Ne vem, če boš prijela to pismo. Ne vem niti, če ga boš sploh prebrala, morda je prepozno. Vendar upam, da moja iskrenost ni bila za manj. Iskrenost ni bila za manj. Veš, obstaja milost. Obstaja milost. Neizmerno upanje. Neizmerno upanje, da bi lahko skrbele ena za drugo. Si pomagale, bile nežne druga do druge. Nikoli več ne bom dopustila, da izgineš iz mojega življenja. Ustrajala bom, čeprav vem, da je prepozno. Nikoli ne sme biti prepozno.